Tema današnjega pogovora je bil egzil v jeziku in me zanima, kaj to za vas pomeni, egzil v jeziku? Azil v jeziku in egzil v jeziku. Za mene predvsem pomeni igro in potovanja med jeziki, kar mislim, da je ena od največjih zabav, ki si jih lahko človek privošči. Razen branja in razen pisanja, seveda. Egzil v jeziku je najti jezike, v katerih lahko pišeš, v katerih lahko najdeš izraz. In seveda, prva zadeva, na katero mislim, ko govorimo o egzilu ali azilu v jeziku, je prevajanje. In to je tista aktivnost, ki ni morda objavljiva, ne zmeraj, ampak je izjemno pomembna za razumevanje jezika, za razumevanje dveh jezikov, za razumevanje treh jezikov, če pride do tega. Torej, prevajanje je nekaj, kar je v osnovi, če hočete po mojem, evropske kulture. In prevajanje je osnova, s katero smo odkrili antične svetove, oziroma so nam jih prenesli s prevodom na zelo različne načine. In to je tista aktivnost, ki spodbuja in obenem je izjemno učno sredstvo. Med pogovorom ste omenila, da ste pač osvojila slovenščino ali pa da je bila najboljša šola slovenščine za vas branje vaših tekstov prevedenih v slovenščino. Zdaj me pa, ne vem, zanima mogoče, katere jezike ste se pa vi še naučila, recimo, ali pa da ste preko prevajanja spoznala jezik, s katerimi ste se? Veste, jaz sem iz tiste generacije, ki je še v gimnaziji imela slovenščino in makedonščino in smo se učili na pamet slovensko poezijo in makedonsko poezijo, tudi razen srbo-hrvaščina. Torej, to za mene res ni bilo tuje, ampak res tudi je, da sem se spontano učila slovenščine na samem začetku od 75. leta, da sem se učila od moža, od ulice, od prijateljev in tako naprej in da kar nekaj časa nisem spregovorila slovenščini. To se je zgodilo šele, ko sem obvladala osnove in seveda se še zmeraj učim, da bi bilo jasno, o čem govorimo. Še zmeraj se učiš drugega jezika, kakorkoli si ga naučil. Če se ti zdi, da kakšen vokal ni točen, boš sam takoj vedel. In če kakšna formula ni točna, boš vedel. In ko si zmatran, bo izletela kakšna beseda iz drugega jezika. Sigurno. Ampak pravim, to sodelovanje s prevajalkami predvsem in prevajalci iz večera me je ogromno naučilo. Ne samo zaradi tega, ker je vsakič nekdo drug prevajal, ampak gre tudi za to, da so mi dali možnosti, da obvladujem tiste formule, ki mi ne bi padle na pamet, ko bi sama prevajala. In seveda je problem, ko sebe prevajaš, potem pa pravzaprav pišeš novi tekst. In zaradi tega ne maram prevajati svojih tekstov iz enega jezika v druge, ampak pišem v tistem jeziku, v katerem je treba objaviti, recimo. Tako da to je neka praksa, kateri so me res naučili prevajalci. Pa se danes tako počutite suverena napisati tekst v slovenskem jeziku? Saj od 94. sem začela objavljati knjige v slovenščini. Pravzaprav vse moje znanstvene knjige so objavljene v slovenščini s tem, da sem nekatere potem res prevedla v srbščino in jih objavila v Beogradu. Torej, slovenska verzija je bila prva. Zmeraj. Drugo je seveda s prozo ali s poezijo. To je pač neka intimna zadeva. Če objavljivo je vprašanje, seveda zdaj pa probam res napisati nek roman v slovenščini, malce vadim, kot bi rekli. Seveda se ne počutim izjemno dobro v slovenščini, ampak ne počutim se izjemno dobro niti v srbohrvaščini, niti v materinščini. Zmeraj odkriješ nekaj in kako odkriješ to nekaj, če se nisi razumel s prevodom? Ja, kar se francoščine tiče, to je zabavna zadeva. Nek moj mlajši koleg, veliko, veliko mlajši kolega pravzaprav, je se odločil delati intervjuje z mano. In to delamo v francoščini in to traja že 6 let. Malce preveč, ampak odlično pravzaprav sodelujeva. Njegove teme so on je doktoriral na povezavi geografije in politike, na primeru Slovenije. In njegova ljubljena tema so meje. Tako da se odlično razumeva in delava ta rokopis, če bo išlo kot knjiga, bo v redu, upam, da bo.
Ampak je predvsem to naše komuniciranje je neverjetna vrednota. In to sem se tudi, dobro sem se naučila francoščine z njim, aktivne in on me tudi poučuje, ker jezik se spreminja, novi izrazi, posebej ulični izrazi se spreminjajo, on me tudi učite, tako da je korist je obojestranska. On se pa je naučil malce slovenščine. Vzajemno. Vzajemno. Radio Krka 106,6.